Pa še nekaj. Ok, dobro. Ja. Pa še kaj? Ne vem več. O volku ne veš več? Ja, kar ne. 300 let ni zapisa, da bi volk napadel človeka v Sloveniji. Ok. Koliko let? 300. 300 let ni zapisa, da bi volk napadel človeka v Sloveniji, lahko rečete tudi, ne? Mogoče, ga pa je to, mogoče jih je pa polno bilo. Pa ni ne bi mogel tega zapisati? Ja, če bil en sam, pa ga je pojul, mrtve priče ne more govoriti, ne? Ja. A kako? Ja. Ok. Kako vam gre? Kaj, kjer imate, sam da vidim? Vidro, jelena, uh-huh. Medveda, voka, okay. Lisica. In? Ne, tale. Rakunski pes. Ja. Rakunski pes. Vam bom sam povedal, da ste mi dve narobe povedali. Ok? Grem pa še do druge skupine preveriti. Da eno ste pol narobe rekli. Dajte dober pregled. Lejte, obema, poslušaj. Mačkem, katere sledi, mislite, da imate? To je pasje sled. Pasje sled. To je volk. To je lisica. To je pasje sled. To je vavrca. Pa kaj imamo še? Srnjak. Pa mačka. Pa mačka. Pa mačka. Ok, dve imate narobe, še vam povem, tako da si boste potem na vrečki pogledali, katere sledi obstajajo, pa boste probali razvozlati to loganko, a ne? Malo se posvetujte, zato sem rekel, da morate sodelovati, a ne? Da boste potem tudi pravilne opise dali pri teh stopinjah. Dobre, ne? To je sled lisice, lisica je žival z oranžno dlako in na repu in na konici repa je dlaka bela. Je, in je manjša žival, velika do 30 cm in dolga do 40 cm. Pa pa 50 recimo, ne? Tudi lahko, ne? Kakšna daljša, dolga. Nažalost je samo opis lisice pravilen. Sled je pa tale od zajčka. Lahko pokažeš ostalim, prosim. Ok. Druga skupina, kdo ima prvo sled? Aha, Rosa. Pokažeš? Super. To je ris. Ris je kot maška, ampak izgleda bolj velika. Hitro teče. Dobro sliša, pa je ptice, miši in ribe. Odlično. Opis risa je pravilen, vendar si ti imela v roki domačo mačko. Ris ima popolnoma enako sled, tako da vam verjamem, da ste se zmedli, vendar... Ja, vendar je tako velika, kot je ta krogec velika, ne, približno. Enake oblike. Lahko pokažeš, prosim? Se pravi, tako no, malo manjša, kot je ta krogec velika, ne? Seveda, ni tako velika. Velja? Ok. Potem je Zala. To je volk. Ne, to je ris in ima... Ja, ima taka, nemalo večje od mačke in ima take čopke na trikotnih šestih ušesih. In je tak rumenkast in malo črn, črne. Tako, bravo, bravo. Nažalost si povedala samo pravilen opis risa, tako da dobite eno točko in tole imaš v roki, če še enkrat pokažeš, lisico. To je lisica, ja. Pri risu se krempeljci ne vidijo, kot smo rekli, ne, enako kot pri domači mački. Vendar seveda jih ima, ne? Ris ima kremplje, vendar jih uporablja samo, kadar pleza ali lovi. Ok, naslednji je... Aha. Ne, Jakob je. Si ti na vrsti? Jakob. To je sled vevarica. Je vevarica mala, dobro plezi, pa sta dve različne vrste vevarca. Dobro, priznam, dve točki, tu so sledi oziroma stopinje veverice,
In pa opis je seveda tudi ustrezal veverici. Se strinjamo vsi? Ja. Ja, ene so leteče, ene so pa navadne, no, kakorkoli, lepa. Še verjamem, da jih je še mnogo, mnogo več. Pač oni mislijo tako, ene so rjave ali pa take, ene so pardeče. Ene pa so bolj črne, ne, ali pardeče, ja. In kup jih poznamo, ne bomo zdaj v tem. Ok, važno, da ste dobili dve točki. Gremo naprej. Prva skupina je kdo? Jaz sam stopinjo vidre. Vidre so rjave živali, ki zrastejo do 30 cm. Živijo v jezerih in se prehranjujejo večinoma z ribami. Dobro. Imajo poseben kožuh, ki jih varuje pred mrazom in jim omogoča pač, da lahko plavajo na gladini. Zdaj pa malo više dvigne tako. Tole je nažalost so sledi jazbeca. Prosim, pokaži še ostalim. To je jazbec. Tukaj sta dve sledi. Torej, dve stopini v enem odtisu, a ne? Predna in zadnja noga. V redu? No, druga skupina, naslednji. To je volk. To je volk. On je sive barve in je mesojedec in hitro teče. Odlično, dve točki. Opis je pravi. Bravo, specialci. Super, naslednji je kdo? To je... Prosim za tišino, lepo, prosim. To je medved. A ne bi verjel. A je to medved? Je. Seveda je. Je. Po zimi ima daljšo dlako in je bolj temno rjave barve. Po leti ima krajšo dlako in bolj svetlejši. Je mesojede žival, ima kratek rep. Je vse je, dejmo reči, ker je tudi trave, borovnice in tako naprej. To pravi... Ok. Oboje. Ja, oboje, seveda. Vse je. Tako, dve točki zagotovo. O medvedu bomo kasneje še malo več povedali. Namreč jaz sem tudi vodnik za ogled medvedov v naravnem okolju, imam licenco za to in vas lahko popeljem na Prežo si ogledati medveda v gozdu, a ne? Ok, naprej? Jaz pa imam sled, pasjo sled imam. Pokaži. Pasjo sled. Pes je domača žival. 16-krat bolj sliši kot človek. Dobro sliši, ja. Pol pa ne se ne spomnim več, kaj smo govorili o tej. Je domača živala. Ja, domača živala. So potomc, potomc te volkov. Ok, v redu, dve točki, odlično. Yes. Naj bi tako tako dobro voha, ki lahko zvoha, če imaš raz. A ja? No, so to. Naprej? To je jelen. Prosim za tišino. Jelen živi v gozdu in ponavadi ga vidimo v dveh barvah, to je siva in rjava in ima zelo močne rogove. Bravo, odlično, dve točki. Naslednji je kdo iz druge skupine? Ti si. Zdaj, sam to, kaj bi bil pol točni jelen? Srnjak. Prosim? Srnjak? Srnjak. Pa neki druzga čist. A se spomnite, kaj sem jaz imel za opis? Jaz. No, kaj sem jaz imel za opis? Tle v rečki se nahaja, se spomniš? Ste pozabili, ne? Jaz vedno jeste. Tole je srnjat. Ja? To pa srnjak. Ne, to je srnjak. Ali pa srna, ali pa srnjad, nasplošno. No? A veste? Bodo drug opisal iz vaše skupine?
No, kaj si hotel pisati? Jelena? Ja, to mislim, da je sam. Ne, ni jelen, ker ga je kolega pred tabo opisal, se pravi neki druzga. Kaj smo rekli, da je značilno, če so prsti na zunani strani parklo? Se spomniš? No, bravo! A je to smiselno? Ja. A lahko pokažeš, prosim? Divje svinja. Kolega, sem pokaže samo kamero, da gledalci vidijo. Divje svinja tako. Je, recimo, da kar velika. Kakšne imajo tudi okle ven. Čekane, misliš? Čekane. Uh-huh. In je tudi zelo napedalna. Res je. Če imam lebučke. A veste, koliko je divja svinja po drugi svetovni vojni v Sloveniji ubila ljudi? Preko 100. Koliko pa medved? Zakaj pa? Koliko pa medved? V 80-ih letih slabih. Koliko? 1000 nekaj. Prosim? 3. 3. 3. Nič več. Oziroma za četrtega naveja umrl naravne smrti, ali ga je pač medved pokončal. Mi pa tak bav delamo iz tega. Se bomo pol več povedali o tem. Tako da, ok, gremo naprej. Kdo je naslednji? Doma v vaši skupini. A, ti baš. Pokaži, imaš. Kaj imaš? Vidro. Pokaži. Je vodna žival. Mladiči veliko plavajo na njej. Čuva mladiče. Je ribe. Bravo. Dve točki. Ima tudi... lako, da lahko plava po vodi. Dve točki, Ula. Bravo. Odlična. Še kaj bi povedala? Ja. Ja, pa povej. Da še... da ima... da čuva mladiče pred kjerokoli žival, pred vodno kačo, naprimer. Uh-huh. Kje pa živi? Mogoče veš, kje živi? Kako živi? Včasih tudi v kakšnih jezerah ali pa... Ob tekočih vodah, ja. Kako pa si bivališče zgradi, mogoče veš? Pod vodo se plava in si skople v zemljo rov in gre gor na kopno in ima noter gnezdo. Ja. Bivališče, no, dajmo reči temu, ne? Ja. Ok. Ima še kdo iz druge skupine? To je kuna. Rada je meso. Pokaži, prosim, da vidimo. Je zvera, ne? Se pravi, ima rada tudi meso, ja? Rada pleza. Uh-huh. In ima bel trebuh. Reciva, če kuna belica. Tako, odlično, dve točki. Bomo zdaj le sešteli vaše točke. Osem točk. Pa da vidimo. Osem. Osem vi, koliko pa vi? Dve, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet. Vi devet, vi pa? Deset. Druga skupina je zmagovalna. Prva pa jutra po kosilu pomiva zadnji obrok. Oziroma po zadnjem obroku. Ok? Usedemo se, prosim. Pa bomo še nekaj spregovorili okrog medveda. Vse štima drugač. Si prav naredil, samo kompas si narobe obrnil. Se pravi, obrni kompas za 180 stopinj, ker je ogledalce mora gledati navzgor. Tako imaš tudi nišana, ne? Pa malo še tu. Tako. Aha, vidiš, to je pa lahko nevarnost, da vam veter takole odnese karto. In kaj se polo zgodi, če jo vi date na pamet nazaj? Kaj se zgodi, če vam takole premakne veter karto? Pa vi mislite, da je še vedno vse verena, pa ni. Kaj se zgodi pol?
Napačno smer gremo. Napačno smer gremo lahko, a ne? In če je merilo karte 1 proti 25 tisoč, pomeni, da je 1 cm na karti ustreza 250 metrov v naravi. Tudi lepo piše gor na zemljevidih običajno to, ta podatek, a ne? Torej, če boste iskali izvir, pa boste zgrešili 1 cm na karti, boste v naravi zgrešili za koliko metrov? 250, tako je, 250 metrov. A bo tam izvir? Ne. Bolj ne bo? Ne. Ne bo, verjemite, da ne bo. Ok? Zato je to pomembno, ne? Da vam veter ne odnaša karte, kaj naredimo. Ja, obtežimo jo, ne, s kakšnimi kamenčki, ali pa kaj tacga, ne? Ok? Je šlo? Si natančno to naredil? Kam lahko damo še kompas, recimo? Je še bolj enostavno, pa še bolj pregledno. Kar na rob karte, ne? Na en ali pa na drug. Ali pa v kot dol, recimo, ne? Poravnaš rob. Kaj moramo še paziti, smo rekli pri teh kompasih? Ne se naredi. Kompas ima ogledalce tudi zato, da se lahko ženske ličijo, ne, kakor vidimo. Za sonce. A ne? Da si pogledate, kako ste naličene, a ne? Pa zakaj imamo še? Za sonce. Za zajčka spuščati. Ja, da če se zgodiš, ki je pa koga opazati. A lahko recimo zajčko vse smeri neba spustimo? Razen. Razen točno tem, kamor je da sem. Ne. Tam, kaj sonce ga direkt nazaj spustiš? Skoraj sem. Kaj, skoraj? Skoraj posod. 360 stopinj gre, bom pokazal zdaj. Evo ga našega zajčka, vidimo tukaj na sredini ekrana. Se pravi, čisto vse smeri ga lahko pošljemo, tako kot smo pokazali, ne? A je tako? Ja. Do vsakega izmed vas. Točno vsakega lahko namerim, kamer želim, se pravi, sploh ni vprašanja, a ne? Ružle, a ti kaj bleš to? Te kaj mot? Nič. Tebe? Ne. Ben, tebe, kaj zmot? Mene, ne. A bo malo lagaja, va? Evo jih. No, takole, zdaj smo dokazali, da smo naredili dober kompas. Samo za eno palco. Zna do ponoviti, kako smo ga naredili. Proti soncu smerjeno. Ja, obrnili smo jo proti soncu in je senca začela padati proti... Vzhodu. Proti vzhodu. Tako je. In smo naredili potem še... Smo dobili vzhod-zahod linijo, potem pa še pravokotno na njo pa je sever-jug. Pri drugem smo pa zapikvali palčke, kjer se senca ene palce končala in potem naredili enako pravokotnico do, torej na pridobljene rezultate in so pravilni. Pokaži. Nisem še gledal dobro včaranje, samo... Da se igraš s tem malo. Dobro, ne? Bravo, super, super. Super, sami. Aj, jaz sem en trik. Kaži? Jaz sem trik. Tako, potegneš na stran. Ček se malo. No, te boš ti pokazal. Opa, kaj si pa prej delal? Tako. Res karto? Ne smeš pokazati. Ja? Okay. Jug! Dor pride zadnji izpade. Kolegica s kapico. Ja? Spadeš? Ja, žal mi je. Vzhod! Ja, ula. Zahod. Je to pohodu zdaj tole? Ne znam. Nekdo je.
Moramo video pogledati, ali? Ok. Jug! Sever! A si stopila gor? Ja. Kaj pa ti si kje stopil? Jaz sem šel spodaj. Ja. Kaj si obrnen? Kaj ste obrneni? Na jug, na to, na sever. Sever! Sever! Zahod! Zahod je... Ja, si stopil izločen. Jug! Dajte te nahrbtnike omakanci izpod nog, ker se boste spotaknili. In gremo na jug! Sever! To bi zadnji? Ti, ok. Vzhod? Ja. Zahod? Kdo je stopil gor? Ja. Zahod? Vsi, ki ste štartali, ste izpadli in je stal samo Jakob. Čestitam. Sever? Oh. Zahod? Ja. Vzhod? Vzhod je to. Vzhod? Vsi, ki ste štartali, ste izločeni. No, kar. Kje doma je izločen? Sever. Ja. Jug. Jug. Si stopil gor? Gor stojiš, vidiš? Izločen, izločen si. Dotika se. Ne smete se dotikati čotor, ki smo rekli, je? Vzhod. Izločil si, Andrej. Dobro jutro. Vzhod. Sever. Ja, kolega. Same punce pa kolega. Gremo na sever. Gremo na vzhod. Zahod. Dobi zadnji. Jug. Jug je tukaj. Ja, kolegica. Pa ti tudi, ja. Gremo v finale. Zdale. Vzhod. Vzhod. Izločen, kolega. Ja. A, idi. Grande man. Finale. Ja. In gremo na zahod. A ste dobro? A ti si stopila gor? Ja, čestitam. Čestitam. Walk forward a little bit. Okay, now stop. Put your head down. Down more. Up a little bit. Up. And then put your head forward. Okay. Now they've made a circle. So you're supposed to lift your feet up above their feet. Imaš tudi roke, ne? Kristof, imaš tudi roke, lahko tudi, pač, kaj ne rečem, potipaš, a ne? Pač lahko preveriš, kaj te čaka od spredi, zato imaš roke, zato ti je Bog dal roke, a ne? Ok, now you have to lift your feet up above their feet. Ok, go down. Ok. Now get on the ground. Like, just lie down. More. Okay, good. Now go forward. Uh-oh. How much? Okay, like a little bit more. Okay, get up now. Where is the tiho? Okay, turn a little bit to the right. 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 What do you mean, the right?
through this person's legs. Okay, now go right for more legs. Where right? Yeah, go forward. Jaz imaš roke, lahko počlataš, kaj te čaka pred tabo, ne? To vam govorim. A mu lahko date kakšno za prestopa, da ne bo sam puzil po tleh? Kakšno visoko mu dajte za prestopa, da. Pojdi. Now you have to go over something. It's pretty high. Use your hands to feel. Yeah, there. You have to go over that. I'm gonna kick someone. Be careful. Okay, good. That's one foot. One foot. You got one foot over. Okay, good. Now you're over. Okay, now move to the right. Cheers, Morit. Yeah. Okay, you have to go over something again. Use your hands to feel a little bit in front of you. Up, go up. Yeah. Yeah, there. You have to go over that. Še imaš dve roke. Okay, now go over it again. With your other foot. Other foot. Yeah, good. On ima tako ga. Uvira ste tiho. Okay, again, like for the millionth time, you have to go up. It's not so tall now. Yeah, there. It's not very high, so you can do it easily. Just like go over that. You may have kicked someone a little bit. Yeah. Okay, now you have to go under, you have to go down again. Where? Just go forward now. Okay, there's someone's foot there. No. Okay, just keep going. Okay, bravo! Super! So they're like I don't know how to explain this, but just go down. Neč ga dotikat, prosim. Lejte prvo vero, kak je dobra. Right, now down. No, down. Right, turn right. Yeah. Not like this. A bit left, just a little bit. They have fallen. A ste dober? They have fallen. Just make a hole. Just hope you have a stick. Just wait so it rebuilds. So, go forward. Feel if any obstacles are there. Where? Forward, just forward. There's a booty. Now, you have to go like it's similar, just go forward. Feel if there's anything, any better. Now go a bit right. Uvire ste tiho. And forward. A tle bi mogel to spodaj ali zgore? Dobro. Just go forward. A lahko kakšno neplazdečo mu date, no? Ško se sam plaz človek, to je naj... Dajte, kje prestop, no? A lahko mu date, kje da prestop, no? Ker se sam plazi po štih štirih. Ja, ne vem, nekaj za visocega za prestopeta, pa kaj. You got this! Don't crush him, his body. Now you should stand up, I think, and you feel that two arms, now go over them. Where's the highest point? There are other
Maybe you should go over it again. A bit, not here, a bit other way. Right. Right. Andrej, makni se mu, Andrej, makni se mu. Now go over it. Feel it. A bit. It's closer to you and lower. Oh, I see. Here. Oh, I see, huh? Got him. Now go down. And go under the body. Go lower. You're done. Perfect. However you want. Uvire ste tiho. My legs hurt. It's moving. No. Oh no. Yeah, under it is not very good. They take it easy, vidva, no modela. Noge na miru, mečka. Jaz nimam smigel para. Je šel počivat, mačka, ne? Že. Bravo, Rosa. Pogumna. Okay, yeah, brez dotikanja, prosim, Zala. Vem, da hoče se dobro, ampak moraš probati brez dotikanja, prav? Best moving obstacle. Ovire ste tiho, prosim. Okay, push ups. No, lower down. Yes, I'm ready. Go down. Ej, dejte biti nežno, prosim vaje, no. Odlična, Rosa. E, ostale vire ste tiho, prosim, ker Rosa nič ne sliši. Smeši ga pohod.
No, not yet, not yet. You need to go more. Put your head back under. I'm going down under. Evo, punce imajo prednost in so prve pri koritu. Ne pri koritu, tako se reče, a ne? A se dobro peče? Ja, meni je ful všeč, razen, ko ima malo črno tu. Ja, tist, ko si se pa malo zadnji. A ne, da je mogla za jesti? Lahko to temo, ja. Da nam očisti črevesje lahko, a ne? Pa, če se zastropimo. Ni še dovolj. Ne, nazaj vleč. Počas. Tako je belo date gor, ampak visok. Vodo ravno jih držite, veš? Kako je ekipa? Zdaj, ko snemam muska, ugasne, a ne? Drugače imam jim muska, o, ja. Žurka ta prava, a se imate dober? Ja! A so dobre hrenovke? A so najboljše hrenovke? Ja! A so najboljše na svetu? Ja! Pa še hitreji se pečijo kot lanski let. Boljš? Ja, hitreji. Imamo boljše oglje, a? Ja, favorito. Super, ej. Ti imaš že pečeno? Imaš že pečeno. Še v zadnji imaš malo. Ja, vsako stran rabeš po 2 minuti imeti. Ja, skos je treba lepo vrteti pa je. Pa vodoravno jih probite držati, ok? Kako ste klapa? V redu! A, dober? Se bomo pol ogen nazaj zakurili, da ne bomo v temi. Nočeš domov? Ja, nočem domov. Ja, kdo še noče domov? Ok, ostanemo tle še za vikend. No, super. A se grejete? Pa ne iščete zaklada? Gori pod. Ja, je že v redu. Ja, iščemo. Iščemo zaklad nekateri. Ja, v redu, v redu. Sem že pregledal nenatančno pol tabora, pa ga nisem naredil. Prosim.